Smo Koala Voice. Poslušate Radioaktivno. Silly Plant in Koala Voice, Domen z mano vodaj Radioaktivno, zdravo. Zdravo, pozdravljen. Slišana je, mislim, da zadnji singl z vaše plate. Tako, Silly Plant v bistvu nikoli ni bil zares izdan kot uraden singl, ampak smo ga izdali kot live verzijo, ki smo jo odigrali takrat na Mentu, ker se je naredila neka taka posebna edicija Menta, lansko leto, mislim, da je bilo to. In se je v bistvu kino Šiška snemalo, tako na takih tračnicah so imeli kamere okoli napeljane in smo v bistvu zelo lep video izdelek dobili iz festivala. Kaj lahko rečem za takrat? Ja, res je, da je bil ta zadnji kvazi single iz plate, iz 2021. Jaz igram svojo kitaro od mojstra Sevra iz Izole. Tako da ja, Silly Plant je pa komad v bistvu, kaj besedilo manjce napisala. Plata se je poslovila, sedaj pa že pripravljate novi material. Res je. No, ne moram reči, da se je glih poslovila plata. Ne mislim tako dobesedno, ampak glasbeno single. Tako, v bistvu zdaj smo cel čas imeli koncerte in kar v bistvu dobra sezona je bila delovna. No. Tako da smo preigravali komade iz plate, tudi v bistvu dost pozitivnega feedbacka dobili na vsaj, kar smo naredili v zadnjih dveh letih. Tako da ja, zdaj smo šli pa na novo studio, ta prvo v studio Metro posneli komad The Bigger The City, ki načaloma napoveduje neko novo ero pri nas. No. Poletno koncertno dogajanje je bilo zelo pestro, kot sem videl. Res je, res je. Tako pri nas, kot tudi v tujini, za leta zadnja stvar, da je bila močkan obsežnejša, smo se vrnili iz Monheim am Rhein, iz Nemčije, kjer se odprla neka nova kulturna četrt, nekaj tazga, ki bi pri nas lahko enačil mogoče s kako Metelkovo ali pa pekarno v Mariboru. No. Neka stara tovarna, ki se je že iz 80-ih naprej ukvarjala tudi z umetnostjo, pa take zadeve. No. In so zdaj v bistvu naredili klub v tri štuke oziroma v tri nadstropja. Vse od nekih slikarskih delavnic, fotografskih, pa v bistvu od spodi plec za koncerte med. No. Tako da smo šli tja, pomagali otvoriti to zadevo, ki bi mogli že par let nazaj biti, no, pa se pa ni dalo vmes. Tako da je bilo kar pestro. Moram reči, da je bilo
lepo, no, lepi koncerti, lepi spomini. Vidim, da mladi slovenski bendi v zadnjem času kar veliko igrate v tujine. Res je, jaz zdaj moram tako reči, no, iz naše strani, mi smo včasih pred letom 2019 kar veliko turali tudi po Evropi, no. Sicer to niso bile tako mesečne turneje, ampak pač teden, dva, ampak smo igrali vse Češka, Slovaška, Poljska, Nemčija, Španija, Portugalska. In zakaj to omenjam? Zaradi tega, ker zdaj se kar malo sami rabimo to spomenuti med sabo, ko se pogovarjamo. Ne? Tako da zdaj, kasnej, v zdajšnjem času, je pa sigurno tudi zaradi bendo, kot so Murphy ali pa Joker Out, to ratelj tudi mačkam bolj iz strani javnosti vidno. No? V bistvu, da bendi hodno, pa da imamo uspešne koncerte tudi po tujini lahko. No? Tako da tukaj sta pa zihar najprej Murphy zaradi tega, ker so v Angliji šli, pa v Angliji nekaj naredili. No? Kasnej pa sigurno Joker Out je vse od Eurosonga naprej, kaj so naredili. No? Tako da mislim, da je zaradi tega tudi malo to bolj na očeh javnosti zdala. No? Čeprav pa, ko berem komentarje, mi gre kar na bruhanje pod članki, ko je več šimfanja kot to neke pohvale, da slovenski bend delate tudi zunaj. Ja, to javno mnenje oziroma pač Facebook, socialna mreža mnenja, ne vem, kako bi se na to odzval oziroma kaj bi na to komentiral. Jaz moram reči, da iz našega stališča nismo imeli zares neki negativnosti, no. Tudi delamo načeloma na tak način, da je zelo malo prostora za neko drugo mnenje oziroma sami vemo, kaj smo doživeli pa kako smo rabili trdo delati za to, da smo pač lahko sfurali te koncerte. Tako da ja, razumem pa, da ima pač vsak svoje ošesa, svoje oči pa da na svoj način vidi. No. Ampak se mi zdi, da tudi za mlade bende pa, oziroma bende katerega kolkova, no, da če sami vase verjamejo pač pa, da če naredijo z dušo koncerte, da se to pač pri njih tudi samih pozna, pa da lahko pač tudi gre ali čez eno uho noter, čez drugega ven, ali pa pač v bistvu sploh ne rabeš pogledati. Ne. Domen je lažje igrati v velikem ali malem mestu? To je pa čist spet odvisno, tukaj je tudi razumem navezavo na The Bigger The City in je v bistvu glih to, ne. Lahko si v ful velikem mestu pa se počutiš mehanga, lahko si v ful mehnem mestu se počutiš velikega. Ne. Mi smo tudi spet band, ki lahko ali na velikih odrih igramo, ali na mehnih, se pravi, klubsko vzrače smo v bistvu kar doma, takšnem okolju. No. Tako da je čisto odvisno spet. So drugačne specifikacije, za te večje špile, ne, odri so večji, množica je malo večja, medtem, ker ne vem, zdaj ta zadnji koncert smo imeli včeraj v bistvu v klubu Blue Note v Domžalah in je dobesedno to prva vrsta skoraj da na odru bila. Ne, tako da zdaj, kaj je lažje, kaj je boljš, vse je zanimiv pa svoje vrstne izkušnje. No. Omenil si že skladbo The Bigger The City, v kateri smo že v oddaji Radioaktivno govorili, ki dejansko najavlja nov koncept, novo Koala Voice. Tako je. Potem, kako smo zastavili takrat plato, pa na kakšen način smo delali vse od snemanja v klubskem ozračju, se pravi, takrat smo najeli klub Baza v Ajdovščini in bili tam za 14 dni, smo tokrat prvič malo drugače, oziroma po dolgem času malo drugače naredili. Se pravi, da smo šli direkt v studio, rekli, evo, gremo nekaj novega posnet. In v bistvu Manca vzela en moj komad, rekel bom, da je moj, sicer je naš, seveda, ne, vse je naše. Ko sem ga napisal 2017 in v bistvu mačken preuredila kitice, preuredila koncept, kako ga ona v bistvu zdaj dojema, no. In smo šli pa to posnet. Se pravi, v studiju Metroju smo snemali, z nami je bil še Jure Vlahovič, pri tem primeru tega komada. Posneli to, jaz sem dal idejo, da bi naredili tako, da bi snemalna ekipa prišla kar na snemanje samo, se pravi, da istočasno, ko se je delo komad, se je posnel še video spot, ne. In zaenkrat je bilo cool, tudi v bistvu komad je zaokrožil tudi po malo širših kanalih, kakor zdaj vmes, ne, ker zdaj smo bili pač dost v Sloveniji aktivni in smo s tem pač tudi mačkan spomnili ljudi pač iz drugih krajev pa iz drugih mest, da evo nas še zmeri delamo. Ne. In pač v bistvu tudi feedback iz cele Evrope prišel v bistvu nazaj trenutno. Ne, tako. Jo zavrtivo? Lahko. The bigger the city, the smaller I get.
The Bigger the City in Koala Voice, Domen z mano. Z novo skladbo ste tu, stara je par dni, išla je v petek. Tako, Late for the Party je naslov. To je pa ta drug zdaj koncept tega ustvarjanja. Mi smo se začetek tega leta smo šli na kreativni vdih, smo temu rekli, pa smo bili v Kruščah v Sloveniji. In smo tam v bistvu devali na kup ideje, džemali cel teden. In eden od teh džemov je bil v bistvu ta, Late for the Party. Posneli smo ga tako, da smo bili vsi štiri vključeni v eno tako malo mešalko. Miha je bil še na električnih bobnih, tako da smo zasneli v bistvu za ene 8 komadov materiala. Tako da v bistvu zdaj, ko smo pa rekli, gremo ga pa zdaj zares posneti, smo se spet odločili za studio Metro v Ljubljani. Šli tja za 2 dni. Tokrat se nam je pridružil Janez Križaj kot producent, pa Simona Kralj, zaradi tega, ker je naš Jure v Dakarju bil trenutno, ki je tam nek projekt delal. Tako da ja, to je pa zdaj ta nova stvar bila, no, ko smo jo posneli, se prav pač mačken vidim, da je pršel nazaj do nekega revivalja našega osnovnega zvoka iz prvih plat mogoče, se pravi še iz Kangaroo za Neighbor, da mi imamo tak disco vibe ali pa kaj tacga, no. Spet noter je ena poezija, oziroma en kos poezije moje, ki je manjce zeditirala, se pravi ta spoken word, ki je noter. Video spot je naredil pa Aza Petković, pa en človek, ki nam je bil ful všeč njegov dizajn, kako riše, no, in smo rekli, da bi se pač tudi vrl v ta nek animiran risan svet, tako kot smo na Kangaroo imeli, ne, da bi se potem naredil video spot tega, kako ta koala zamuja na žurko, oziroma da pač hodi proti temu, da sama dober. No. Če pridemo video spot, je kar ljubezenski. Seveda, seglih to, no. Se mi zdi, da pač vedno znova se vrnemo k temu, da kakorkoli problemov v svetu, ali pa v našem svetu, ali pa kakorkoli se sami spopadamo z nekimi težavami pa stvarmi, no, da se mi zdi, da z ljubeznijo se da vse stvari rešiti. No. Smo se tudi pogovarjali o tem, da ljubezen in mir nikoli ne smeta postati floskole, ne, oziroma neke besede, ki jih mečeš ven kar tako, no, in pa se mi zdi, da smo nekako to zapisali in v komadu in v načinu snemanja in tudi v bistvu obstaja trenutno, saj za nas. Zdaj pa kaj bo folk od tega odnesel, ali pa če samo zabava, ali samo to, da pač je mogoče kdaj pa kdaj feeling, da nekaj zamujaš, pa si zred tega pod nekem takim stresom, ali pa pač da se dejansko čuti pač potem ta neka ljubezen in želja po spravi in slogi in se dober metno. Opazil pa sem tudi, da ste se preimenovali, da več niste Koala Voice, temveč Koala Voče. Ja, to je bilo pa meni smešno, no, zaradi tega, ko v bistvu producent tega komada je Maurice, v bistvu en gospod iz Trsta, sicer Avstralca, ampak živi v Italiji. In ko smo se pogovarjali, in smo že komad v bistvu posneli, sem rekel Tilno, star, jaz vam eno želil, če pač mi ustrežeš, če lahko začneš ta komad s Dragi prijatelji, nova glasba Koala Voice. In najprej ni bil toliko za stvarno, potem sem pa rekel, kaj pa če naredimo še foro, pa da prebereš to v italijanščini. In zred tega, ker kukorkoli simple ime Koala Voice, se še zmeri kdaj pa kdaj zgodijo kakšne smešne incidenti, kar se tiče samega imena, pa smo rekli, da gremo tokrat kar sami narediti joke na to. Ne. Tako da zred tega, pač nek tak klasičen Koala Voice, nesmiselna šala, no, taka zadeva je bila. Veste pa tudi šteti po nemško vse do 4, 1, 2, 3, 4. Tako. Tako kukor glasba se lahko šteje na več različnih načinov, ne, recimo v hip-hopu šteješ do 8, potem recimo neka taka punk forma je 1, 2, 3, 4 gremo, ne, in smo se tukaj z Mihatom hecali, ker smo v bistvu pač probali šteti, kako komad gre, kje so prehodi, na kakšen način, se neko, jaz mislim, da tukaj bi bilo najbolj carsko, če bi dejansko pač sam posnela takrat, kakor zaslišva, da ga odšteva, ne, tako zdaj ljudje so že opazili oziroma so rekli, da je tukaj mogoče malo homaža Laibachom, ki so v bistvu iz nekega istega okrožja oziroma iz Trbovelj, no, s kjer tudi mi izhajamo, pa smo rekli, da bomo še to noter pustili. Malo smo se hecali, da je multikulti, kar se tiče različnih jezikov, ne, se pravi angleščina, nemščina, italijanščina začetek, pa vmes smo še razmišljali, da bi še kakšno slovensko foro noter zraven dal, pa smo v bistvu potem ostali kar na takšnem ploskanju na koncu, no, ki nekak se mi zdi zaokroži neko našo okolje, no, kad muzika pogodi, bom tako rekel. Torej na skladbo Late for the Party peljete na zabavo. Tako, peljemo na zabavo. Živimo zabavo, I guess. Pa pripravljamo se v bistvu nove stvari zdaj delati. No. To je bil zdaj ta drug release vsega tega, kar delamo, zdaj gremo pa pač naprej snemati pa ustvarjati. Tako da veste sedaj, v katero smer. Tako, oziroma vemo, v katero smer, vidimo, kaj se nam načeloma izriše, kadar si damo ideje na kup. Se pravi, ta prva stvar je bila mogoče mačkem bolj balada v nekem drugem času, ne, se pravi Bigger the City, ta druga stvar je bila ta neka želja po zabavi in rock and rollu. Zdaj bomo pa videli, kaj bo naslednja stvar, no, gremo v nek tak novi chill, jaz temu rečem, ali gremo pač v bistvu po ustaljenih tirnicah, to bo pa zdaj se pokazalo v prihodnosti, no, kako nas bo zapeljalo vse skupaj. Čim drugače pa v avto, ki ti berem, da je to najboljša skladba za med vožnjo. To ne vem čisto točno, kdo je rekel, no, oziroma je to neko PR sporočilo bilo spisano iz druge strani ali z naše. Je pa res, da ful veliko glasbe poslušamo v zadnjem času, ko se vozimo ali na koncert ali kakorkoli, no. Tako da tudi tukaj pač ima siguren nek drive komad, no, vsaj zame.
Decembra tudi smer Nizozemska? Tako, to je pa eden od projektov, ki smo se, si ga zadali v temu letu, da bomo verjetno naredili double billing z bandom The Vices. To so neki Nizozemci, no, in gremo v bistvu mi z njimi na tura za en teden in potem se verjetno zgodi, da v naslednjem letu delamo malo večje špile v Sloveniji, ker se nam bojo pa oni pridružili potem. So pa zanimiv band, no, si lahko ljudje tudi pogledajo potem na YouTube. Mene spomne na ene par bandov, ki so mi všeč bili v preteklosti, no, njihova muska tudi. Tako da, ja, Nizozemska verjetno zares, potem pa pač špili spet pri nas, pa po tujini. Kot je slišati, ste zelo aktivni. Imate še kakšnega drugega asa v rokavu? Ali je to vse za enkrat? Asa v rokavu, ja, ne bi vedel, no. Če pogledamo karte, vidim, da Manca recimo ima zdaj kar polne roke dela s svojimi projekti, ki se deluje pri projektih, kot so Mesto žensk v Ljubljani, pa v plesnem teatru, se pravi, ima tudi neke svoje predstave, ki jih dela. Jaz v bistvu sem trenutno mečken najeta pa pištola tudi, delam kakšne dodatne projekte, igram kitaro ali pa kakšne druge inštrumente, pišem mogoče za kakšne stvari. Tako da to se bo mogoče tudi pokazal še v tem času. No. Vsak tudi nekaj za sebe zdaj dela v tem momentu. No. In potem pač, ko se naberemo na kup, damo vse to potem v neko skupno smernico oziroma neko skupno energijo. Bomo pa sedaj dali ta novo tudi v radijski eter. Domen, smo zamudili na zabavo. Ne vem, ne bom probal drugače zastaviti. Dragi poslušalci, Radija Prlek, vdaje Radio Aktivno. To je naš nov single, Late for the Party, nova muzika, Koala Voice. Hvala, da si se oglasil, ter uspešno in delo naprej. Hvala za povabilo. Cari amici, nova muzika, dalla Koala Voce. Locked only means to